križi u Španje pri Žogi. Špana iz kakvih sedmih metrov in pol. In prva trojka za Špana na tej tekmi. Lovič. Reynolds ponovno. Špan je na žogi še 6 sekund za tale napad. Špan je ostal sam na trojki in to strelec takega kova ne izpušča iz rok. Ono na trojko Špana, lihto mu sledi, pa četrta. Špan, Bađim ostaja, torej organizatorje igre. Špan je zadev trojko z 8 metrov. Tretja trojka Špana. Daleč od obroča, Špan se daje na trojki, Špan je zadev trojko. Četrta trojka Špana, Jones torej nadaljujejo. Špan ponovno, Špan od table, dve trojki zapored Špana, peta trojka. Pa še ena trojka, neustavljiv je Jan Špan, 19 točk. 8-0 njegov met do tega trenutka, prvič iz igre, pa lepa asistenca Špana, sedaj še zabijanje Jonesa. Jonesa zbog prvi točki v drugem polčasu, 10 cm visokega centra, Olimpija je ukradla žogo, nikamor se ne mudi, sedaj Olimpiji 77, 68 je in sedaj udaril še Lapornik s trojko. Ale Špipan je moral vzeti minuto odmora, kajti Olimpija se je ponovno odlepila. Lazić in Reynolds, Špan in Begić 2-2, še 5 sekund za tale napad, lepa asistenca Špana in koš ter dodaten prosti met. 13 točkah. Begić dobro, tam Jan Špana, ki je ukradel to žogo, Špan je počakal in podal Laziću za svojno potrditev.